zadržati to minuto in pol do konca. Nicević pri žogi, Planinić prihaja na pomoč, sledi ga Nagbar. Tam pomaga tudi Erazem Lorbek. Nagbar bo sedaj prevzel Nicevića. Planinić bo verjetno šel prodor mimo Erazma Lorbka. Če bo šlo, Planinić išče zunanjega igralca, to je Davor Kus. Pa sedaj Roko Ukić, ki iz težkega položaja ne zadeva Nicevića v skoku. Zaprimo sedaj prostor. Pravo naši, joj, ne vem, če je bila to osebna napaka, ampak vsekakor je bila dosojena. Dosojena osebna napaka nad Sandrom Nicevićem. Erazem Lorbek je dobil svojo četrto osebno napako. Odigrali smo kvalitetno obrambo. Ja. To so koši, pač, ki jih, oziroma situacije, ki jih ne moreš braniti. Ja. Vse je bilo korektno narejeno, nažalost je pač Nicević prišel. Stal je tako Nagbar kot Lorbek, sta stala na mestu s dvignjenimi rokami, lahko bi se razpletal tudi drugače, ni se. In jasno je, da je sedaj napeto, živčno, nov time out. In tudi mi gremo na kratke oglase. Time out, nisem sicer videl, kateri od trenerjev ga je zahteval. Zelo verjetno, da bojo šli Hrvati že v tej fazi probati siliti proste mete. To pomeni, da bo šli zelo zgodaj v osebne napake. Morda bojo probali biti mal bolj agresivno in videti, dokot jih bojo sodniki pustili. Ker dejstvo je, da razlika treh točk na tekmi, kjer je tako, v tem drugem polčasu, kjer je tako malo doseženih košov, zna biti odločilno. Vsekakor pa lahko že sedaj našim fantom čestitajo za povratek v drugem polčasu. Več kot 40 točk so nam dali Hrvati v prvem, v drugem pa 13. Bistveno manj. 13, ja, to je fantastično. In to je še enkrat to, kar to, to, kar nas je izvleklo. Tako je. Odlično telesna priprava, odlično vodenje tekme, samozavest, in pa kvalitetna obramba. Praktično vse tekme, ki smo jih na tem prvenstvu odigrali, smo mi stopnjevali ritem med tem, ko so nasprotniki padali, in to je samo še en primer takšne tekme. Prvega je Nicević zadel. Sandro Nicević je natančen tudi v drugo. Tri točke imamo prednosti in dobro minuto pred koncem tudi nov napad. Laković bo seveda prevzel organizacijo. Hrvaška je v bonusu. Če ne bo šlo drugače, bomo lahko tudi pod košem skušali siliti osebno napako. Po se je tam odkrival Domen Lorbek, sedaj bo moral Laković nekaj postoriti. Ponovno je na trojki sam, vendar s prekratkim metom. Videlo se je. Trebalo je metati. Fino smo mu pripravili položaj. Zopet iz vesolja tam. Ne. Zoran Planinić. In to je šlo samo nam na roko. In sedaj, prosim, odigrajmo čim daljši napad. Ukić sprašuje, gre na Pavla. Ne. Ne morejo se odločiti. Trepe še tle ne odloče. Ni dal znaka. Ni dal znaka. Igrajo na obrambo. Tu so bili sumljivi tudi koraki, vendar je Lazem Lorbek se bo dobro znašel in poizkušal z metom pod košem, pa Boštjan Nagbar, ki mora metati. Boštjan Nagbar je zadeval zaključen met na tem tekmi. Boštjan Nagbar iz Slovenije je v polfinalu, upam. Joj, zadeta trojka, prosim, vrži žogo v zrak, ali kaj nešportna osebna napaka. Niste je piskali. Vse eno je. Mislim, da se je čas iztekal in da je Slovenija v polfinalu. Po fantastični borbi, po neverjetni prikazani volji, želji po povratku, po stopnjevanem ritmu, po obrambi, ki je bila podobna tisti, ki smo jo imeli skozi celo prvenstvo. In Slovenija se je prav za tributi, ki jih je kazala skozi prvenstvo, premagala svoje skoraj na največje rivale in se uvrstila v polfinale. Prvič v zgodovini reprezentančne košarke Slovenije smo v polfinalu in to na kakšen način, Zoran? Ja, jaz nemam več besed. Mislim, da fantastična igra. Drugi polčas ob vseh teh problemih, ki smo imeli. Erazem Lorbek, Jaka Laković sta zvlekla 40 minut na igrišču.
In ko se na nek način rezultat lomo, ko smo rabili še nekoga, je tles Lokar zadev dve odločilni trojki. Predvsem smo pa dominirali v skoku, dominirali v obrambi. In zgrizli, zgrizli, prigrizli pod korak po korak, zob po zob do najprej prednosti, potem pa s fantastično disciplino in ritmom obdržali to minimalno prednost. Človek spomne, če je še kaj lepšega kot to. In tu ste zopet na vrsti treneri, tu se bomo zopet lahko pogovarjali ure in ure na tem, kako smo si povrnili pravzaprav samo zavest, ki je bila na trenutke v prvem polčasu povsem izgubljena, nazaj v tekmo in prek tega prišli do velike, velike zmage. Zdaj se pa lahko malo pohvalim in rečem, da so, ko so me pred mesecem in pol, oziroma pred dvema mesecema, novinari vaše televizije vprašali, kdo bo dobil medalje, sem napovedal Španija, Slovenija in Srbija. In če samo za trenutek pomisliva, dejansko se dokazuje se tudi to, kar smo ponavljali skozi prvenstvo.